22 pred domačo Žužej Crkovnik, 22-3 goste Ideja Milošinović, ki je petorki seveda tudi sedaj za goste, ob njem še Mevla, Grum, Furlan in Sirnik. Še naprej napad za domače, 11 sekund še imajo na voljo. Odlično tam podaja Štruca proti Patriku Tabaku, ki dosega svoje prve točke na srečanju. 61-61. Grum. Milošinović. Furlan, pa znova odbeki Milošinović. Še enkrat Furlan. Grum mora metati, napad se je stekal, zgrešil je Grum. Zosojenega, tam so padli trije igravci, Milošinović pa zagreva trojka. Peta trojka Milošinovića, 25 njegovih točk, znova veliko razburjenja s strani domačih gledalcev. Kar nekaj tudi navijačic iz Sežane. Posebna napaka Grum. Četrta. 4 Grum pri gosti, 4 Pešić pri domači. Sternat pošilja žogo in Patrik Tabak. Lep prodor Tabaka, 4. točka pri mladega igralca. Točka prednosti za goste, 63-64. Sirnik. Vrnil se bo Urbas pri gosti, Grum, Mevla, Furlan, dobro obrambi domači in napaka sredine igrišča, tudi stek napada 24 sekund, žoga bo za domačo, dobro obramba po četrtanov, na mesto Gruma Urbas. Nec Pešić, ali bo zadel trojko, ne. Eno trojko je danes Pešić zadel, tokrat ni šlo. 18-6 trojka domači. Gostujoče 16-6. Patrik Tabak, prva osebna napaka. Osebna napaka, Patrik Tabak. Milošinović. Lepo podaja na zven do Sirnika, ki pa ne zadeva trojke. Skače do tam Mevla in pa Furlan in pa Sternat, žoga za goste. Milošinović. Znova dolg napad gostov, še 4 sekunde, Milošinović pa znova zadeva. 27 njegovih točk. Plus 3 znova za goste. 2,5 minute igre v zadnji četrtini je za nami. Sternat. Štruc skrilnega položaja, ne gre iz trojka. Skače Radanović, osebna napaka nad njim, številka 13, Mevla. Druga. Crkovnik na mesto Pešića. Trnat. Žave Sternada, potem pa odlično podaja do Štruca. Najprej se je znašel Stežava, Nec Sternad na to pa odlično našel za podajo Štruca, ki je dosegal svoje 10. točko. Sirnik. Milošinović. Znova Milošinović in znova zadeva. Enostavno ne najdejo načina, kako zaustaviti Dejana Milošinovića domači. 29 točk že tega branilca.
Strnat, pa se daje Radanović. To ni njegov položaj za meta za tri točke, a Radanović me je demantirao i zadeo svoju prvu trojku, peto točko, izjednačen je na 8:60. 6 minut 14 do konca, Milašinović. Osim i 60-70. Radanović, težak položaj, a uspješno znova Radanović. Novo izjednačenje. Strašan rezultatski boj gledamo tukaj u početvrtku. Izjednačeni obje ekipi. Patrik Tabak. Druga u sedmoj. Luka Dimec na mesto Vita Furlana pri gosti, pri domaćih na mesto Patrika Tabakare Nežvan. Milašinović, sve se vrti okoli Dejana Milašinovića. Asistira, zadeva, podaja, sedaj zgreši trojko Sjednika, ujel svojo žogo. Urbas meče za tri točke, kratek ne do tole, bodo domaćih, končno so nekako uspeli le ujeti tole žogo. Mislil sem že, da bodo znova, če se tako izrazim, preveč mritavo šli pobirati tole žogo, da bo znova prišla v rokah gostov. Matija Radanović pa ne zadeva še enega zicerja. Po dveh dobrih potezah Radanović se daje v prodoru, ni zadev. Milašinović še vedno izenačenje, zadnjih 5 minut se začenja rednega dela tekme. Kajti ob takšni rezultatski negotovosti niso izključeni niti kakšni podaljški. Odlično obrambi Žvan, ki je prisegel podajo proti Dimcu. Cerkovnik pa je ujel težko žogo in dosegel svojo 24. točko za prednost domačih 72-70, 4 minute 40 do konca rednega dela tekme, minuta odmora pa na zahtevo gostujočega trenerja Igorja Talerja. Je vse točke v tej zadnji četrtini dosegel Dejan Milašinović, ki je skupno že zbral 31 točk v tej tekmi. Pri domačih bolj izenačena postava, zaenkrat pa prvi strelec Anže Cerkovnik s 24 točkami, 10 točk pa Sedin Karadič iz prvega polčasa in pa Jure Štrucki pa je vse 10 dosegel v tem drugem delu igre. 72-70, 4 minute 40 do konca velikega dvoboja v početrtku, dvoboja, ki bo odločil o tem, kdo bo po osmih krogih sam na vrhu razpredelnice drugega razreda slovenske košarke. Napadov pa se Žančani, Urbas proti Žvanov, Grum, Milašinović, sedaj med Strnat skrbi za Milašinovića. Koraki, tako je, sodnik Mohorič ni dosodil ničesar, je pa zato izkušenejši sodnik Uroš Kolar pravilno vedel in dosodil korake Milašinoviću, ki sicer kaže sodniku, da je bil tudi prekršek. A prekršek ni bil dosajen, korake so pa bili. Žvan. Strnat. Štruc. Radanović. Osebna napaka Sirnika nad Radanovićem. Dvakrat je pošteno klepnil telesu in rokah Cerkovnika, nič nova ni sodil mladi sodnik Mohorič, ki sem imam občutek kar nekoliko izgubil, zato pa je na srečo njegove napake z druge strani popravlja izkušenejši Kolar. Upajmo, da ne bodo sodniki tisti, oziroma sodnika, tista, ki bosta na koncu odločala zmagovalca te tekme. Nečtena!
Sjajno, odlična poteza Stenada, 70-70. 3 minute 50 do konca rednega dela tekme. Sirnik, Milašinović, proti Stenadu. Domači še lahko naredijo dve manjši osebni napaki. Da pride iz bonusa, znova slaba podaja Sirnika proti Dimcu, žoga pa za domače. 3 minute in pol do konca tekme, rednega dela tekme. Napad domačih, ki vodijo za 4. Žvan, seveda vlogi organizatora igre, pod njim Milašinović. Več ali manj vse skozi na parketu Dejan Milašinović. Mislim, da je zdaj kakšno minuto dve bil na počitku ob koncu prvega polčasa. Žvan odlično do Radanovića. O prekršku zadeva Matija Radanović. Njegova deveta točka, tretje osebne napako pa dobiva Urbas. Minuto odmora zahteva gostujoči trener Igor Thaler, kajti po četrtani so 3 minute in 20 pred koncem rednega dela tekme povedli za 6 in imajo še prosti met preko Radanovića, ki je sedaj pri 9. točkah. Vsi strelci pri Termo Olimija, Trnat 11, Pešić 3, Patrik Tabak 4, Žvan 1, Tadej Tabak 2, Radanović 9, Štruc 10, Cerkovnik 24, Švigel 2 in Karadžić 10, za Mesarijo Prunk pa Sirnik 7 točk, Urbas 3 točke, Stepančić 2, Grum 7, Milašinović 31, Urlan 6 in pa Dimec 14 točk. Še dodaten prosti met torej za Matijo Radanovića, ki danes prostih metov še ni izvajal, sicer pa v sezoni 74% iz tega košarkarskega elementa. ...220 cm visoki 22-letni krilni center Početnikanov. Zadeva dodaten prosti met za 10. točko, plus 7 domači. Grum. Milašinović. Grum za 3 točke. Stili so ga domače, a zgrešil je Grum. Točil pa Radanović. Zadnje 3 minute rednega dela tekme. Žan, seveda se domače sedaj ne mudi. Goste so izpolnili tudi bonus, tako da bi bilo pametno igrati na osebno napako. Nej Crnjat pa se je odločil za met iz velike razdalje za 3 točke. Nekoliko posilen met, nenatančen, a Žvan je z veliko mero borbenosti uspel preprečiti tale proti napad in žogo potisnil out. Prevečuje se Crnjat trenerju in soigravcem za tale posilen met. Ni še bilo potrebe, kajti ni se še napad iztekal. Vendar Nej Crnjat je ostro streljal z domače ekipe. Nikakor mu ne gre zameriti tega poskusa. Dimec proti Radanoviću, ki je dobiva osebno napako. Druga. 2 minuti 30 do konca. Luka Dimec. 4 proste mete je danes že zadel. Tudi petega. 15 gojih točk. Krepko nad svojim poprečjem v sezoni. Le 6 točke njegovo poprečje, danes pa že skupno 16 točk. 77, 72. Napad. Domači, 2 minute 25 do konca rednega dela tekme. Strnat.
Žan, Radanović, daleč od obroča, Strnjat, sedaj v prodoru, podaja na zven lepo za Rene Žvana, ki pa ne zadeva trojke. Povsem sam je bil Žvan, a ni zadev. Dve minuti do konca rednega dela tekme. Napadu znova goste, ki se lahko približajo. Bilo je plus 7 za domače, sedaj samo plus 2, kajti Grum je zadel svojo drugo trojko. 10. točka Gruma, razlika samo 2 točke za domače, 77-75, sedaj minut odmora zahteva domači strateg Tihomir Taba. Dve trojki so domači zgrešili, gostje pa eno zadeli, dosegli še en koš in prednost 7 točk se je stopila v približno 35 sekundah igre. Sicer bodo imeli domači še napad, minuto 56 do konca rednega dela tekme, pri vodstvu 77-75. V naslednjem krogu, naslednji teden 2. decembra, bo Terme Olimpija gostovali v Ljubljani pri stoimeni ekipi, nato pa 9. decembra prihaja v četrtek ekipa Plama Pur. Naj še enkrat povem, da so noči tam nekaj oziroma odigrani večina tekem v tem rednem 8. krogu. Po njem sta do 6. zmage prišli ekipi Partljev iz Ljubljane in pa Helte Hastings iz Škofje Loke. 6 zmag bo imel poražene za današnjega derbija, 7 pa zmagovale za današnjega derbija. Ali bodo to Terme Olimpija ali pa ekipa Mesarije Prunki Sežane, pa bo bilo pokazale zadnje 2 minute ali pa morda še kakšen košarkarski dodatek, kakšen podaljše. Domači v napadu, Strnat, Žan, Strnat, Žvan, Sonska obramba sedaj gosto, odlično para, Danović našel tam osamljenega crkovnika, odlična poteza Matije Radanovića. Tam pod obročem gostov sedaj velik boj, oziroma pod obročem domačih, Urbas pa gleda razpored svojih igralcev, skušajo tam prodreti mimo Žvana, ki pa je pametno naredil tole osebno napako. Domači šele pri tretji osebni napaki. Milašinović, nekoliko so ga ustavili zadnji minuta domači, a zato zadevajo drugi, njegovi soigravci sedaj trojko, Matic Sirnik. V 79-78, napad domači, minuta 5 do konca rednega dela tekme. Struc skuša vrniti trojko, ne. A skače Andrzej Cerkovnik, Kvender pa ni bil pazljiv in ukradel mu je žogo iz rok. Spretni Milašinović, Sirnik, Urba za 3 točke, on tudi on zadeva, prav neverjetno. Potem, ko se skozi vso srečanje Urbas nikakor ni mogel zadeti izza linije 6-75, je sedaj 50 sekund pred koncem zadel za vodstvo gostov 79-81. Dve zaporedni trojki Sirnika in pa Urbasa sta vse postavili na glavo. Znova v dobrih 30 sekundah prejeti 6 točk domače ekipe, zapravljena tista trojka Struca, potem po dobrem skoku še zapravljena žoga Cerkovnika in gostje so sedaj bliže zmagi kot pa ekipa Terme Olimpija. Vendar pa nič še ni odločenega tukaj v četrtku. V košarki je 50 sekund namreč izredno dolgo obdobje. Minuta odmora se končuje. Za domače Žvan, Štruc, Strnat, Radanović in Cerkovnik, torej je preizmenjal. Za goste Grum, Sirnik, Dimec, Milašinović in Urbas, torej udarni peterki na eni in drugi strani, vsaj kar se današnje tekme tiče.
Met Strnat meče za 3 točke in ne zadeva. Domači so zadnje 4 trojke, 4 metre za linije 6-75 zgrešili in sedaj so v sila neugodne položaje, seveda če sploh, če gostje še zaključijo uspešno tale napad, za katerega imajo še 8 sekund. Domači bo ostalo kakšnih 15-16. Milošinovič ni zadev, žoga za domače. Strnat. Urbas je tam skušal ujeti tole žogo. Meč Strnat je izšilil osebno napako Sirnika na silo, nekako prišel pod obroč. Ni sicer zadev, a imel bo z dobrih 8 sekund pred koncem še 2 prosta meta in priložnost, da izenači. Meč Strnat v tej sezoni iz linije prostih metov kar 88%, vendar pa sedaj živci delajo, no, na srečo je prva žoga šla skozi obroč. A gostje še bodo imeli slabih 9 sekund priložnosti, da pridajo do zmage v rednem delu tekme. Seveda, če Strnat sedaj zadane, tako je. 81-81. Še eno minuto odmora pa sedaj zahteva gostujoči strateg Igor Tadar, kajti tako bo njegova ekipa šla iz polovice je igrišča, katerega brani domača ekipa Terme Olimpija. 31 Milošinovič pri gosti, 16 Dimec, 10 Grum in pa Sirnik, to so dvoštevilčni pri mesariji Prung, pri domači 26 Srkovni, 12 Strnat, 10 pa Radanovič, Štruc in pa Karavdič. Osem sekund, 66 stotink ali 8,7 sekunde do konca rednega dela tekme, 81-81. Odločajo torej zadnje sekunde ali morda celo podaljšek, kot je bilo tudi za takšen derbi, za dvoboj dveh vodilnih ekip v ligi tudi pričakovati. Brez menjav na eni in drugi strani, bonus izpolnjen na obeh straneh, napad pa za goste iz Sežane. Milošinovič, kako kaj pa da v žoge, dobro so ga izvinili, daleč od obroča Grum. Urbas je vrgel v zadnji sekundi, zgrešil in žoga ni počala v nikogaršnih rokah. Gledali bomo podaljšek v početrtku.